In mislim, da je najprej bistveno, da razrešimo dileme, kar se tega tiče, kaj se v bistvu v tem procesu dogaja, oziroma kaj je tisti uradni postopek, ki teče za eno tako razrešitev oziroma potezo, ki je zdaj pač nekako občina Ruše in pa županja predlaga. Ne. Kaj se je dogajalo v tem vmesnem času? Najprej je prišel predlog, seveda se strani županje, za razrešitev direktorja. Jaz sem bil seznanjen z tem, na enem takem listu, listu, kjer je bolj kot ne navedeno, da je revizija, tako imenovana, bom rekel, notranja revizija zavoda, pokazala določene nepravilnosti in te so, bom rekel, tako zelo pavšalno povzete in pa seveda tudi malo spremenjene v tem dopisu, ki sem ga dobil. Jaz sem na to pripravil svoj odgovor in pa seveda neke vrste argumentiran zagovor na navedbe, ki so tukaj. Ker namreč zakon in pa naš statut in akt ustanovitve zelo jasno določajo, na kak način tak postopek se pelje, v kakšnem primeru se sploh lahko sproži. In jaz tudi v svojem odzivu sem zelo, se mi zdi, utemeljeno pojasnil, zakaj to ni na mestu oziroma, da te trditve, v bistvu, ki so tam navedene, celo ne držijo.